Ustanova dr. Šiftarjeva fundacija je 30-letnico delovanja obeležila s prireditvijo pod naslovom Beseda in zven, ki je potekala v dvorani Duše Škof v Soboškem gradu. Osrednji del dogodka je bil namenjen Antonu Vratuši oziroma predstavitvi Vratuševe monografije, ki je nastala na lanskoletnem simpoziju. Naj začnem z ugotovitvijo, da je bil ta človek velikega talenta in srca, z ene strani kozmopolit, z druge pa močno vezan na svojo prekmursko domačijo. Ko sem približno pred 20 leti pripravil dolg intervju z njim in še s 3 slovenskimi pomembnimi diplomati, izšel je v elektronski obliki pod naslovom Od Mašuna do New Yorka, nisem mogel spregledati čustvenega naboja, s katerim je pripovedoval o svojem otroštvu v vasi Dolnji Slaveči, v današnji občini Grad. Ta vas, ki je ležala na obronku slovenskega etničnega prostora, vpeta med madžarsko in nemško govorečo soseščino, je bila kal, iz katerega se je razrastel Vratušev mednarodni intelektualni vzpon. Njegov oče je poleg slovenščine govoril tudi nemško in madžarstvo in je kot pisar služil vaščanom, ki so bili jezikovno manj razgledani. Hotel sem se tudi jaz naučiti jezike, je pravil Vratuša, ki se je kot samouk lotil tega posla. Seveda se ni ustavil pri madžarščini in nemščini. Govoril je tudi italijansko in angleško, verjetno še kaj. Prav italijanščina, ki jo je med vojno izpopolnil na bridkih taboriščnih univerzah Gonals in Rab, je postala odskočna deska za njegovo politično in diplomatsko kariero. Po osvoboditvi iz Raba septembra 1943 ga je namreč vodstvo Osvobodilne fronte poslalo kot svojega ambasadorja v Milan k vodstvu italijanskega partizanstva. Takrat je tudi prevzel ilegalno ime profesor Urban, ker mu je bila všeč tista narodna viža, ki poje sem ribič Urban, po celem svetu znan. Ta izbira je nosila v sebi napoved njegove usode. Kot izvedenec za Italijo se je po vojni v Beogradu znašel v vrhu jugoslovanske zunanje politike, od 50 let dalje pa kot najtesnejši sodelavec Edvarda Kardelja, soorganizator neuvrščenega gibanja. Vratuša, po mojem mnenju, ni bil komunist. Verjel pa je v humanistične, oprostite, še nekaj bi želel povedati, zato mu je manjkala potrebna ideološka zagnanost in značajska ostrina. Verjel pa je v humanistične poteze tako neuvrščenosti kot samoupravnega sistema in se je v tem smislu tudi z vsem prepričanjem angažiral. Kljub vpetosti v te velike eksperimente, ki so dvignili Titovo Jugoslavijo, kljub njeni relativni majhnosti
in ekonomski šibkosti na raven svetovnega političnega dogajanja, je Vratuša ostal zvest svojim prekmurskim koreninam. Eden od njegovih najboljših prijateljev, če ne najboljši, je bil dr. Vanek Šiftar, steber Prekmurja, pravnik, univerzitetni profesor, poet, raziskovalec romskega vprašanja in predvsem varuh spominskega vrta v Petancih. Omenjeni vrt na Petancih je osrednji del srečevanj in izmenjave mnenj vseh, ki jih vprašanja družbe in prihodnosti zanimajo. Tam sta se srečevala tudi Vratuša in Šiftar. Z današnjo predstavitvijo Vratuševe monografije pa zaokrožujemo Vratuševo leto, ki smo ga začeli s simpozijem o njegovem življenju in delu v februarju v minulem letu. Proti koncu leta pa smo počastili trajni spomin na spominsko ploščo na njihovi domačiji v Dolnjih Slavečih na Goričkem. Z njo, s to ploščo, se je tudi simbolno sklenila velika zgodba dobrega prekmurskega človeka, velikega duha in toplega srca, ki se je vrnil na simbolen način na začetek svoje ne ravno vedno prijetne velike bele ceste. Z letošnjim spominskim dnevom pa vstopamo v ustanovi tudi v 30. leto svojega delovanja. Tukaj, tu v Soboškem gradu, konkretno v baročni dvorani Pomurskega muzeja, je bil julija 1996. leta ustanovni zbor ustanoviteljev ustanove, na katerem so bili postavljeni potrebni temelji naše ustanove. Velika prijatelja, sodelavca že pred drugo svetovno vojno, Vanek in Vran, sta v podpori in sodelovanju prisotnih predstavnikov občin in drugih zaključila še eno poglavje svojega desetletja dolgega, iskrenega in ustvarjalnega prijateljevanja in sodelovanja. Obletnico bomo letos obeleževali še na različne načine. Pripravi je dokumentarni film v sodelovanju s Televizijo Slovenija, jubilejni zbornik in stalna reprezentativna razstava. Prenavljamo spletno stran in celostno podobo. V teku so razprave o potrebnih osvežitvah dolgoročnega načrta razvoja vrta spominov tovarištva na Petancih. Smo tudi že sredi priprav osrednje svečane akademije, tukaj v isti tej dvorani 3. julija. Našo obletnico bomo umeščali v okvir premisleka o naši zgodovini, o slovenskem uporništvu, loko zgodovinskih dogajanj v 19. stoletju do današnjih dni, oziroma povedano drugače, v okvir zgodovinsko povezanih obletnic, ki smo se jih še posebej spominjali tudi v vrtu spominov tovarištva na Petancih oziroma v ustanovi v minulem letu in obletnic, ki jih bomo obeleževali v tem letu. Mislim na 85. obletnico, kot že rečeno, začetka upora in ustanovitve Osvobodilne fronte in 35. obletnico naše osamosvojitve. Eden od starost slovenskih zgodovinarjev, tudi akademik dr. Bogo Grafener, je pred 35 leti v obdobju rojevanja samostojne Republike Slovenije, konkretno meseca maja 1991, poudaril, navajam: brez upora leta 1941 ne bi danes doživljali nekega drugega slovenskega upora, ki pomeni nastanek samostojne slovenske države. Leto 1941 in leto 1991 sta dve živo povezani letnici. Zaključek navedka. Verjamem, spoštovani, da bomo ob letošnjih obletnicah tudi ponovno in še bolj prepričljivo potrjevali, da je Prekmurje zaradi svoje zgodovinske in aktualne dejavne religiozne, duhovne in tudi nacionalne pluralnosti posebna dragocenost slovenske države in družbe. Da je Prekmurje živa skupnost mnogih prepletenih različnosti, ob spoštovanju in razumevanju razlik, korenin in zgodovinskih dejstev ter ohranjanju nacionalnih in drugih identitet za afirmacijo načel in politike pozitivne diskriminacije in za željo, da krepimo tudi dobrososedske odnose in vzajemno koristno čezmejno sodelovanje. In spoštovani za zaključek. Še posebej sem in smo veseli in počaščeni, da pa se danes ponovno potrjuje odlično sodelovanje Slovenske akademije znanosti in umetnosti in naše ustanove.
da skupaj zaključujemo Vratuševo leto s predstavitvijo monografije o življenju in delu akademika in častnega člana naše ustanove Antona Vratuše, ki nas je, akademijo in ustanovo, še kako in dolgo vsestransko povezoval. Nam vsem pa ostaja kot vez in spodbuda njegova življenjska in delovna spodbuda, da, citiram, se nemo zvesili nikak in nikdar. Hvala lepa. Profesor Vanek Šiftar je ob Antonu Vratuši za vselej pustil pečat na duši slovenskega naroda. Kot osebnost pravne kulture, kot pobudnik lepe umetnosti, kot občutljiv družbeni mislec in kot Prekmorec, ki je prekmorsko melanholijo in dobroto na nov način vključil v slovensko zavest.